Ja, mi smo nekako mogoče malenko žalostni, da se niso večje število odzvale stranke iz koalicijskih vrst, kajte oni bodo zdaj pripravljali spremembo tega zakona. Tudi Janez Janša je dal obljubo, da se bo to spremenilo oziroma je dejal, da je to bil korak napačno smer, da so se dijakom vzeli državne štipendije. Tako da pričakujem, da vkolikor danes nismo imeli časa za nas, mogoče zaradi kakšne pustne povorke, da si bodo vsaj v prihodnje vzeli čas za nas, nas poslušali in nas krati tudi upoštevali. Hvala. Okay.